Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Mestna občina Novo mesto je danes podpisala pogodbo za prvo skupno naročilo higijenskega papirja, izdelanega iz lokalno zbrane in reciklirane kartonske embalaže. Gre za ukrep, s katerim želi prispevati k vzpostavitvi zelenega krožnega gospodarstva, poroča Maja Milosavljevič. V mestni občini Novo mesto sta novomeški župan Gregor Macedoni in direktorica podjetja Valtex Špela Retko podpisala pogodbo za nakup higijenskega papirja. To je prvo skupno zeleno in krožno javno naročilo v regiji. Z javnim naročilom nadgrajujejo pilotni projekt, ki ga je v preteklosti izvedla komunala Novo mesto skupaj z občinami in osnovnimi šolami. V omenjeni projekt so se takrat vključile le 4 osnovne šole, a tokrat se je pridružilo še 21 poslovnih subjektov. Z današnjim podpisom pogodbe Mestna občina Novo mesto udejanja svojo vizijo, da želi biti vodilna lokalna skupnost na področju krožnega gospodarstva. S tem izvedenim javnim naročilom, torej velikim javnim naročilom na področju zelenega in krožnega javnega naročanja, združujemo 21 inštitucij, torej vse javne zavode, katerih ustanovitelj je mestna občina, javno podjetje komunale in seveda samo mestno občino, in s tem seveda zagotavljamo res velik obseg uporabe predelanega higienskega papirja v vseh teh naših inštitucijah. Poleg samega toaletnega papirja, prtičkov in higienskih brisač bodo izdelali tudi podajalnike papirja, ki pa bodo na letni ravni ohranili več kot 6000 kvadratnih metrov gozdov. Naša zahteva je, da se ta higienski papir izdeluje iz lokalno zbrane kartonaste embalaže. Mi ocenjujemo, da bo nekje med 1000 in 2000 tonami letno le te porabljene in predelane. Surovina, ki bo zagotovljena iz lokalnega območja, bo pridelana iz uporabljenih embalaž sokov in mleka. Zakaj je med drugim pomembna uporaba sredstev pri objektni higieni takrat, ko nismo doma, in kaj dejansko je cilj tovrstne pridelave higienskega papirja? Cilj je zagotoviti vsem uporabnikom zdravo bivanje, dobro počutje, potrebne izdelke za zagotavljanje higiene v vseh prostorih, ko nismo doma. Kar ne pomeni, da ne spodbujamo tudi izbire in odločanja pri izdelkih, ki so trajnostni, v domačem okolju. V podjetju Valtex so zavezani k trajnostnemu poslovanju. Poslanstvo podjetja je pomagati njihovim partnerjem pri postopnem ali takojšnjem prehodu na uporabo trajnostnih izdelkov na področju objektne higiene v prostorih. Dolgoročno pa so vsi izdelki iz recikliranih materialov cenovno bolj stabilni. Vem, da se zavedate, da je pri nas zelo cenovno volatilno obdobje vseh izdelkov, ne samo izdelkov za higieno, objektno higieno iz papirja in plastike, ampak tudi za samega končnega potrošnika. Tako da bo surovina, ki jo pridobivamo v lokalnem okolju in jo tukaj lahko ponovno uporabimo v drugi obliki oziroma ji damo drugo življenje, na ta način ne kreiramo odpadka, kar nas vodi v to vodilo, da odpadek ni odpeljan ali pa naložen, ampak predelan v nov izdelek. Med drugim je župan Macedoni izpostavil, da z javnim naročilom želijo doseči ekonomsko ugodno rešitev. Zelena in krožna javna naročila so priljubljena in aktualna tema tudi na evropskem nivoju. Mestna občina Novo mesto sodeluje v evropskem projektu Circ Local, katerega cilj je izmenjava dobrih praks na področju krožnega javnega naročanja. Po celotni Evropi je fokus javnih naročil na preprečevanju korupcije in zagotavljanju najnižjih cen dobavljenega blaga in storitev. Partneri projekta pa še izpostavljajo, da je potrebno na področju javnega naročanja vzpostaviti nove standarde, ki bodo spodbujali inovacije, krožno gospodarstvo in usmeritev k bolj socialnim in okoljevarstvenim ciljem. Nadaljujemo s podatki o koronavirusu. V četrtek so opravili 5471 PCR testov in potrdili 941 okužb z novim koronavirusom. Pozitivnih je bilo 17,2% testov. V bolnišnicah po vladnih podatkih zdravijo 404 covidne bolnike, 104 potrebujejo intenzivno nego. Žal je umrlo 5 bolnikov s potrjeno okužbo. Delež pozitivnih PCR testov je bil v četrtek nižji kot dan prej, ko je znašal 18%.
odstotkov. Po oceni NIJZ je v državi trenutno 13674 aktivnih primerov okužb, kar je 60 manj kot dan prej. Sedemdnevno povprečje potrjenih okužb znaša 927, kar je 28 manj kot dan prej. V zadnjih dveh tednih so pri nas potrdili 645 okužb na 100 tisoč prebivalcev. Povprečje se je v primerjavi z dnevom prej zmanjšalo za 3. Z enim odmerkom cepiva proti COVID-19 je pri nas po podatkih vlade cepljenih 1.108.228 ljudi oziroma 53%. Z vsemi odmerki cepiva pa je bilo cepljenih 982.340 oseb oziroma 47% celotne populacije. Občina Osilnica in predstavniki Ministrstva za delo so se pretekli četrtek sestali na sestanku glede usode nedokončanega doma za starejše v Osilnici. Županja Alenka Kovač je takrat povedala, da bodo pogodbo podpisali predvidoma ta teden. Danes so na Ministrstvu za delo državni sekretar na Ministrstvu za delo Cveta Uršič, državni sekretar na Ministrstvu za zdravje Robert Cugel in županja občine Osilnica podpisali sporazum o dokončanju izgradnje doma starejših. Sporazum je odgovor na številne in dolgoletne pozive županje Osilnice, starostnikov iz vaše občine in tudi širše obkolpe, ki so si pač več kot 10 let prizadevali dokončati projekt. Vemo, da so prejšnje vlade obljubljale, da so vrsto let obljubljale. Ta vlada, minister Janez Cigler Kralj, pa je tem pozivom ne le prisluhnil, ampak jih bomo tudi realizirali. V proračunih za letošnje leto in za naslednje leto imamo skupaj 30 milijonov evrov za investicije v domove za starejše. Več, kot je bilo v mnogih letih preteklosti skupaj. Zagotovili smo 93 milijonov evrov iz evropskih sredstev za izboljšanje pogojev bivanja v domovih. COVID nam je razgalil vso bedo, so v mačehovski odnos prejšnjih vlad, zadnjih 10 let, 15, do skrbi za starejše v inštitucijah. In zelo nas veseli na Ministrstvu za zdravje, da bomo tudi prebivalcem regije, kam sodi tudi Osilnica, lahko zagotovili boljšo dostopnost zadev zdravstvenih storitev, ki se reče rehabilitacija. Po dolgih letih prošen smo končno naredili prvi korak v pravo smer za dokončanje doma, kajti dom v Osilnici ob meji je še kako pomemben za ohranitev poselitve, da obdržimo mlade družine, da nam ne odidejo v večja mesta in pa seveda, da oskrbimo tudi naše starostnike v domačem kraju, kar si tudi najbolj želijo. Tako da upam, da bomo skupaj pripeljali ta projekt do konca in da res septembra 2023 odpremo šampanjec v Osilnici. V vseh treh združenih občin, Skupnosti občin Slovenije, Združenju mestnih občin Slovenije in Združenju občin Slovenije so sklenili podpreti vladni predlog, da se povprečnina za prihodnje leto določi v višini 638 evrov. Predsedstvo Skupnosti občin Slovenije je na izredni seji predlog povprečnine v višini minimalno 638 evrov podprlo. Ob tem je izrazilo zaupanje, da bo minister storil vse, kar je v njegovi moči, da bodo lokalne skupnosti lahko v prihodnjih dveh letih financirale vse aktivnosti v njihovih pristojnostih. V Združenju mestnih občin Slovenije so pojasnili, da je vodstvo združenja soglasno podprlo predlog in pooblastilo predsednika združenja za podpis dogovora. Lokalne skupnosti redko kdaj tako složno podprejo oblast. To pomeni, pravijo analitiki, da ta vlada res dela za razvoj občin in dobrobit občanov. Na neposredna plačila v kmetijstvu pa ne bo uvedena kapica, ampak močna degresija. Tako je v današnji izjavi za javnost dejal kmetijski minister Podgoršek. Poleg tega bo za kmetijska gospodarstva ponovem veljalo, da bodo v celotnem programskem obdobju iz naslova razpisov lahko prejela 800 tisoč evrov. Ob tem je minister ponovno izrazil zadovoljstvo, da je Evropska unija 23. september razglasila za svoj ekološki dan. Predstavil pa je tudi novelo zakona o zaščiti živali, ki ga je državni zbor sprejel v sredo.
Kmetijsko ministrstvo je pripravilo novelo o spremembah in dopolnitvah zakona o zaščiti živali, ki so jo poslanci državnega zbora to sredo tudi potrdili. Po Podgorškovih besedah gre za pomembne dopolnitve omenjenega zakona glede domačih ljubljenčkov. Ena od ključnih vsebin je seveda odgovorno lastništvo domačih živali. Med drugim se dovoljuje prostovoljno označevanje lastniških mačk, lokalne skupnosti pa spodbujajo k večji vlogi pri sterilizaciji in kastraciji prostoživečih mačk, s čimer naj bi se omejilo njihovo število. Pri odgovornem lastništvu živali bi podaril še novo zakonsko določbo, ki in sicer zahteva o osnovnih znanjih glede potreb in oskrbe živali. To določbo bodo morali izpolnjevati vsi, ki prihajajo v poklicnem življenju v stik z domačimi živalmi. Tudi izvoru psa se bo odslej bolj natančno sledilo in sicer z označevanjem mladičev že v leglu, kakor tudi z navajanjem številke čipa pri prodaji psa. Ravno tako spreminjamo nekatere določbe, ki urejajo področje nevarnih psov. Tukaj želimo izenačiti te tako imenovane pastirske pse z ostalimi službenimi psi. Če pride do stika med človekom in pastirskim psom, ta ne bo tako smatran za nevarnega. Pomembna novost je tudi prepoved privezovanja psov. Zakon omejuje tudi posedovanje nekaterih eksotičnih živali, na novo pa se uvaja seznam prepovedanih in dovoljenih živalskih vrst. To bodo tiste vrste, ki ne bodo predstavljale nevarnosti za ljudi. Glede usklajevanja skupne kmetijske politike za novo programsko obdobje pa je Podgoršek napovedal naslednje. No, v tem času smo po številnih sestankih, individualnih, skupinskih, z vsemi nevladnimi organizacijami, ključnimi nevladnimi organizacijami, pa vendarle na koncu prišli do rešitve, ki predstavlja nek konsens. Ta se kaže v tem, da bo sedaj kmetijsko gospodarstvo ne glede na status v celotnem programskem obdobju iz naslova različnih razpisov lahko letno pridobilo največ 800 tisoč evrov. Omejitev bo tako omogočala pridobivanje sredstev tudi v zdajšnjem programskem obdobju manj uspešnim kmetijskim gospodarstvom in sicer na področju investicij v kmetijskem sektorju. Kako pa znižati neposredna plačila pri največjih prejemnikih? Ne uvajamo kapice pri neposrednih plačilih, ampak uvajamo močno degresijo, torej zmanjšanje plačil nad 60 tisoč evrov. Degresija za neposredna plačila nad 60 tisoč evrov bo znašala 35%, nad 360 tisoč evri pa 65. Tako se bodo ta sredstva prerazporejala od največjih prejemnikov k manjšim in pripomogla pri njihovem razvoju. Letno bo na voljo 1,3 milijona sredstev. Jutri bo pretežno jasno, predvsem na severnem Primorskem in Notranjskem občasno zmerno do pretežno oblačno. Sredi dneva in popoldne bo pihal jugozahodni veter. Sledi vremenska napoved. Danes bo pretežno jasno, ponekod v zahodnih krajih pa bo občasno več oblačnosti. Zjutraj bo po nekaterih kotlinah megla. Čez dan bo ponekod pihal šibak jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 21 do 26 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, predvsem na severnem Primorskem in Notranjskem občasno zmerno do pretežno oblačno. Sredi dneva in popoldne bo pihal jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 11, na Primorskem okoli 15, najvišje dnevne od 22 do 26 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost, ostanite z nami še naprej. Ob 19.30 ne spreglejte večernih novic in potem vseh treh večernih oddaj, poročilo iz državnega zbora, pregled dneva in tema dneva. Toliko zaenkrat z moje strani, želim vam lepo petkovo popoldne še naprej, nasvidenje.